Vesel sem, da ste z nami in Bog vas živi. Se lahko našim gledalcem daje pot, poti na začetku daje predstavite. Sem Janez Zaletelj, rojen 14. novembra 1943 v vasi Župni Selo pri Šumberku. Kjer je bil medvojni čas, mi je še isti dan krstil župnik Janez Kmet, tedaj še novomašnik,
ker je domači župnik, seveda zaradi tistih medvojnih ovir in različnih težav moral se umikati čez dan. No in ta moj krstitelj je nazadnje župnikoval v tej župniji Ajdovec in se zidal leta 1250 tudi majhno župnišče, kjer je pa nažalost samo 5 let lahko živel v tem župnišču, ker je v letu 1965 umrl, star 48 let. No, jaz sem pa hodil v gimnazijo v Zagreb na Šalata, leta 1260 do 1965. In vseh let v Bogoslovi pa sem opravil v Ljubljani. Za poduhovništvo me je pa navdušil svojim vestnim službovanjem domači župni, vestni in zgledni župni, gospod Maks Ravnik. Po 5. letu teološke fakultete sem bil posvečen duhovnika, načkov, in prvi slovenski metropolit, gospod dr. Jože Pogačnik, pa me je posvetil duhovnika. Prvo diakonsko službo pa sem imel v Mirni peči, bivanem ljubljanskem semenišču. Kot študent 6. letnika, po končani teološki fakulteti, sem bil pa nastavljen za kaplana v Smlednik, kjer je župnikoval gospod Anton Hostnik. Potem sem imenovan pa za kaplana v Ljubljani svetem Jakobu, vendar smo zaradi posebnih prilik spremenili to in me gospod načkov potem poslal za kaplano eno leto Šmarta do Litiji, ker sem je tam po njem letu imenovan za upraviteljem župnije Šmarta do Litiji in župnije Javorje. In zopet so prišle ene stvari vmes in smo potem res dobili dovoljenja z župnikom Šegom Vinkotom, da je on ostal še naprej, to nekaj let jaz pa sem sprejel župnije Šentjanske Dolenjske, kjer sem ostal 17 let. Po 17 letih pa sem zaprosil za novo župnijo in jo dobil na Vačah in kot se uprava še v Pečah. No, tam sem ostal 14 let, po 14 letih pa mi je Božja previdnost privedlo v toljo župnijo Ajdovec, tako da sem prišel potem v novo domačo škofijo, v novo mesto. Kje sem danes jaz, vaš gost, kako priti v vašo župnijo Ajdovec? Župnija Ajdovec spada v dekanijo Žužemberk, ki ima 9 župnij. Mejna župnija Žužemberk, Dobrnič, Mirna Peč in Brečno. Ljubljane pa se pride v Ajdovec po avtocesti od Bič do Biča in se potem skrene desno proti Žužemberku. Ko se pride do šole, je tudi glavna cesta. Desno je Bančna Gorica, levo Novo mesto. Torej je treba pri šoli zaviti proti Novo mesto. 1 kilometer na to pa je smeroka za Dolnji Ajdovec pri križišču v sredini vasi in par kilometrov že ste v župni Ajdovec. Najprej Mali Lipovec, Srednji Lipovec, na to pa naravnost v Ajdovec. Druga varianta pa je iz Ljubljane do Ivančne Gorice, na to desno skozi Moljavo, Zagradec in Žužemberk proti Novem mestu do križišča levo Ajdovec vrata. Iz Novega mesta pa se gre skozi Stražo in Dvor, kjer se zavije desno navzgor Savinjo vas in desno proti Ajdovcu. Kakšen je pa trip župnije Ajdovec? Torej, naša župnija, ki je posvečena Presveti Trojici, je bila ustanovljena 1877. leta, prej 100 let pa je bila že samostojna lokalija, ki se je osamosvojila od župnije Dobrnič, kakor tudi moja rojstna župnija svega Janeza Krstnika na seli Šumberku. Danes je tukaj 465 prebivalcev, no teh jih je redno prihaja, ko je nedeljskem bogoslužju približno 200, časih več, časih manj. Je zelo dejavna župnija, ki ima 6 ključarjev, imamo dva pevska zbora, starejši poje pri prvi maši,
mlajši pri drugi, to je deseti maši. Sveta Trojica je ena najimenitnejših zavetnikov, ki jih lahko ima župnija. Pri pastoralnem delu delno pomaga nekdanji bogoslovec za eno uro veruka na teden, vse drugo ima župnik sam. Farna cerkva je bila požgana župniščem, šolo in gledovčevim domom. Leta 1942 je to iz 11. na 12. december. Na to je bilo bogoslužje veliko premajhni in precej oddaljeni podružnični cerkvi svetega Nikolaja na Seli. Do leta 1990, ko je bila povsem na novo zgrajena farna cerkev župniščem. Požgani cerkvi so zgoreli tudi nekateri vaških tržari, vsi ostali razlog enega pa zverinsko umorjeni od partizanov. Ta namen imamo namen organizirati letos pomensko slavje ob 70-letnici. Morda bi še našim gledalcem povedali, kdaj imate to slavje? To slavje imamo letos 16. decembra ob 10. uri. Bogoslužje bo vodil nomeški ordinarij škof monsignor Andrej Glavan, pričjoč bo tudi postulator blaženega Lojzeta Grozdeta in seveda potem bo tudi slovesni sprejem relikvi blaženega Lojzeta Grozdeta. In tako bo torej razen tega žalostnega spominjanja, tega slavja na požgano cerkev, župnišče, šolo, dom in toliko faranov, unik res pomorjenih, bo potem še to slavje, da bo sprejeli relikvi mučenca blaženega Alojzija. In pa treca mojega soseda, ki ni noče vedel, kako so cerkev požgali. Zdaj, tistega usodnega 12. decembra leta 42 je v poznih večerih urah se zaslišal strel in potem se je to stopnjevalo. Vsi mi, ki smo bili recimo pročelje hiše je bilo proti cerkvi, drugi konec pa stran. In smo vsi se splazili na drugi konec hiše, se polegli po tleh in čakali. Kar naenkrat je pod oknom se oglasi, braču, podajte se. Oče je z zamolklim glasom rekel, partizani so v vasi. In smo trepetali, čakali pomoč. V zvoniku sta bila dva določena za to, da bije ta plat zvona. Streljanje se je nadaljevalo. Oče se je po trebuhu splazil v sprednji konec hiše in opazoval. Videl je, kako je splezal po žici za strelovod eden izmed tistih dveh, ki sta bila platvona in se rešil. Bil je še po vojni kar precej dolgo živ. Na drugi strani, tik pred vhodom cerkve, je pa po vrvi se spustil drugi. In sredi poti je vrv pregorela, padel kakih 10 metrov na trda tla in se polomil. Oče je videl, kako je sklenjenimi rokami se nagnil proti vhodu v cerkev in klical Marija, pomagaj. Prišla sta dva partizana, ga prijela vsak za eno nogo in ga vletla po cesti navzdol in je rekel eden, le počakaj, hudič, saj ti bo kmalo pomagala. No, potem, to je oče neposredno videl, tudi povedal potem sorodnikom, da so zvedeli kaj zadnje besede, recimo svojega očeta. In streljanje se je nadaljevalo. Oče je zopet šel, že prej je bilo to, kajti takrat, ko sta splezala zvonika, je cerkev že gorela in prvo poročilo je bilo, ljudje Božji, cerkev gori. Potem so, je tudi na naš konec skozi okna se opazil vsi, cerkev in prosvetni dom sta bila vsa v planinih. K
nam je prišel tudi takratni begunec, župnik gospod Pavlič, ki iz Gorenjske bil kot begunec v Ajdovcu, kajti v Ajdovcu je gospod Malik, ki je bil tudi Gorenc. In gospod Pavlič je prišel k nam, nekako so ga pripeljali in so se celo opravičili, da ni mogo najsvetejšega rešiti. To je bilo prav v naši hiši. No, zjutraj se dolgo nismo upali nikamor. Čakali pomoč, nič od nikoder. Slišal se je plat zvona prav gotovo v Žužemberk, v Dobrnič, v Mirno peč in tako dalje. In v Žužemberku so potem pripovedovali legisti, ki so se takrat tako imenovali, to se pravi, so prosili, da bi šli sami pomagati v Ajdovec. In jih Italijani niso pustili. Tako, da bi rekla, to pa je kolaboracija. Jutro je napočilo, ko smo se plazili iz hiše, se dobro spomnim, pred hišo smo opazili znanca, ki je ležel pod gankom, pod stopnicam, je ležel sorodnik. Ampak jaz bi tako rekla, da ti so imeli še srečo, ker so umrli nekako bili ubiti, nekako človeško. Ostali fantje, bili so večinoma domačini, nekateri zelo mladi, so se pa zatekli pred ognjem v klet prosvetnega doma in tudi čakali, da bo prišla pomoč. Potem so jih seveda spravili ven, se nad njimi izživljali na ta način, da so jih strpali v bližno kapelico z zelo majčkim prostorom, ki so jih stlačili noter in potem s brzostrelkami streljali okrog vrat, da se je še dolgo po vojni so se videli ti znaki. Kdo je bil Božji služabnik škof Janez Midovec doma iz Ajdovca? Častitljivi Božji služabnik Janez Lučišek Midovec se rodil 29. septembra 1873 v velikem Lipovcu župniji Ajdovec, oče Jožef in mati Jožefa rojena Pust. Bilo je 6 otrok, 3. po vrsti je bil Janez Midovec, brat Karl pa je bil 5. in je postal tudi duhovnik, ki je bil kaplan na župni ter dekan v Žužemberku. Ta je bil obsojen do smrti, nato pomiloščen in do smrti bil v hišnem priporu pri Šenčurski podružnici Olševe, kjer je tudi pokopan. Umrl je 2. februarja 1962. Škof Janez Midovec je bil posvečen v Mašnika 23. julija 1896 službo kaplana in kateheta je opravljal v Idri, a to v Vipavi, leta 1899, pa ga je škof Jeglič postal na Dunaj na učiteljišče. Tam je doktoriral in postal profesor leta 1903. Leta 1905 je bil prvi gimnazijski ravnatelj škofovi zavodih Šentvidu na Ljubljano. Bil je abstinent vse življenje. Leta 1919 je povedal službi in bil sprejet klazaristom. 30. novembra 1924 bil posvečen škofa za škofijo Skopje in to v cerkvi srca Jezusa v Ljubljani. Tam je se zidal 14 cerkva. Zaradi bolezni pa se je vrnil v Ljubljano, kjer je 3. februar 1939 umrl in pokopan na Žvalu. Po smrti ostanke so prenesli cerkev srca Jezusa v Ljubljani. Ajdovski Ljubljani se vsako leto pridružimo ob tem datumu v Ljubljani cerkve srca Jezusovega. In pri vsake sveti maši pa molimo za njegovo beatifikacijo. Oče naš, ki se nebesih, posvečeno Bogu Tvojemu, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako na nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes na svakodnevni kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uperi nas v kušnjo, temveč prečisti nas
Gospod je s teboj, blagoslovena si med ženami in blagoslovena je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Gospod Bog, tvoj služabnik Janez Krstitelj-Milec, se je iz ljubezni do tebe nesebično žrtvoval za Boga, poveličaj ga služi, da nam bo skrbno dodelilo čast svetarja in nam pomočnega za srednjo njegovstve, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Slavo Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Tako je bilo v začetku, tako zdaj in vekom vekov. Amen. Naša kuhnja ima tudi bogoslovca Boštjana Goriška, ki mu je velik zgled ta Božji služabnik. Frani so sazidali cerkveni dom in ga imenovali po škofu Gnidovcu. Žal je ta dom pogorel skupaj s parno cerkve z ognjiščem. Požgali so ga partizani in istočasno gorelo veliko število Franov, članov vaške straže. To je bilo iz 11. na 12. decembar 1942. No in v njegovi vasi Velike Lipovec je bilo kar precej drugih tudi duhovnih poklicov, med drugim tudi Franc Grivec, znano knjigo Kristus v cerkvi. Po vojni je bila farma cerkev edina majhna podružnica na selih in tam seveda je ostalo središče župnije 40 let. Župnik Janez Kmet, ki je bil večinoma tam preživel svoje župnikovanje, je zgradil tudi majhno župnišče in to župnišče je sedaj opuščeno in mi smo ga prenovili in v njem so različne župnijske dejavnosti. Naslov te hiši pa smo dali Gnidovčev dom Janeza Gnidovca, skopljanskega škofa. Ja, kako je to pripovedoval, je bil res zelo skromen. Moj ata je služil prej, mislim, služil bil za kemu škof od škof brata v Žužemberku Karolna, ki je bil dekan. In ja, tam bil, ki bi še sam, tam pri njem, ki so imeli kmetijo. In je te dekane in še koplane vozil po Žužemberski fari, ki so se hodili v verovuk učit po podružnicah, ki je bilo, ki je velika fara, pa previdevati bolnike, prevozil in tudi na kmetije delal. Ne. Pa je enkrat pa tudi rekel, dekan Karol je rekel prav, jutri gremo pa v Trebne, bo prišel Janez iz Koplja, kot škof, ne, prav gremo iskati, niste šli, ne, po izkojnjem takrat pa. Prav in tam se pozdravilo, pa tu se je pogovarjala se vnotr da Dobrniča, pogovarjala, ja, tamo je vozim na to prvo sedeže, ne. Prav polje pa od Obrniča proti Žužemberku je pa škof po Zadremu. Pa je Karl dal pa moj mato po znamenje, da ne bo tiho, ne, da ne posta tiho, ne spine. Prav pa pridemo gor do fare proti cerkvi v Žužemberku, si pa pozbudil, ne, škof in polje kar naravnost v cerkvu, šel pred Abernakel tam, kliječev, Karol je mu naročano, ne, da bo posilo pripravljeno in ne, pa je kliječev tam, ne vem, časa že je, pa gre Karol ga poklicati, pravi, ja, ne, spet po posilu. Pa sem malo prekimal, on je še nadaljeval pred tabernakljem, je še tam molil. In potem pa, ne, pol je še enkrat šel iskan, pol je pa pršel in je samo malo juhce pojel. In drugi je tako zelo skromen je bil.
Ali pa kar ja sem mama tako Valkar je tašča pripovedovala, da je bil on zelo skromen. Spomnim se, da sem govoril večkrat, da je bil, da nekoč je prišel v Žužemberg, ki je bila ena slovesnost, je mu njegov brat ali je mu 50 zlato mašo ali koga, ki je bil v Žužemberg. No in ki je prišel, napovedan je bil, kjer je uri in daj pride škof, so v špaljeri čakali, da ga bodo lepo sprejeli, pa je pritekl iz zakrstija ali iz cerkve in fantek ven, pa je rekel, rdeča kapca že pred oltarjem kleči. On je nekod po stranski poti šel v cerkev pa pred oltarjem klečel. Drugega pa ne vem, če sem mamo doskrat pripodvali, sem se zmeraj govoril, da je bil zelo skromen, da mu ni doskrat prišel. Ja, jaz sem bila stara 3 leta, da se naspominam, tu vem, da ko je mama je šla na pogreb, na pogreb, jaz sem šla pa stari mami, te Gnidovče, da sem bila pri stari mami, tu sem jih pripodvali, da sem nekaj bila. Potem sem pa nekako, da sem tam pred vrata zaspala in doma sem iskala, da ne bilo nikjer. Naspomina se dosti, kar se mame mi govori, se rekli, jaz bi rada dočakala škofa, da bi bil zablaženega, pa jaz bom malo umrla. Mrde bo te po otroci, pa najbrž tudi mi ne bom izgleda. Čas vleče. Ja, res je že dobro. Tukaj drug se vidim takle na hiter, tu pa ki je bil res tak. Živ spomenik, so rekli, da je živ, da je za, ta, za svetnika. Tako da, ne vem kako, rad bi videli, da bi ga dočakal, ne vem pa kaj bo. Ali bomo ali ne, ali bomo prejšli. Vsi danes do jutri. Vem, da, pač, da so se pogovarjali, pa ne vidim, kako hodijo ti izletniki, ki sem čisto tam iz vasi doma in zdaj, ki sem poročala, sem čisto bliz njih, najbližje, no. Drugače pa se nam moram več spomniti, seveda. Kar samo, kar so pripovedovali, ja, tudi če je bil kjerkrat kje zbolil, vedek so to z nas boleli, pa mi je mama rekla, neč se ne boj, na Gnidovca se ozri, na primer. Pa takrat, če ne smo tako pravite, zakaj Gnidovca, ne. Pač, zdaj pa že dalje razmišljam. To pa imam kar velike izkušnje, da sem imela zelo težke bolezni v otrok in tega in veliko sveči in vsega in tako da, kjer je kaj hužila. Tako da sem že ta mlade navarila, da če je kaj taska, da je na morje, mislim, da ne bodo prebolela, ampak se vseda popravila. Mama, dajte sveča, počka dol. Tako da, da jaz kar upam, da je to. Tako da naša hvala ima kar lepe, lepe svetnike, ne? Čeprav jih še niso preglasili, ampak so pa res na poti. To nam kar malo teži, da je tukaj zahtev, niso do takih res svetniških ljudi. Ne? To res do zahtevajo, da bi bil preglašen za svetnika, ker jih spoštujemo in res jim priporočamo in dobivamo tudi pomoči. Mi se pa krepimo, čas iz njih, iz to priprošnjo in pomočjo se pa tudi naša vera krepi. Za beatifikacijo molimo vsak večer prvožen vence že na znamku, ve koliko let. 24 let je že to starejša vnukinja stara. Pa se vsi otroci naprej zajo z Malta molitoca. Ječiš naše gledalce, da je poti povabil še na krščanski strežnik, kjer smo bili v župniji Bitola, kjer je gospod župnik Risti Deljano predstavil to področje Makedonije, delovanje vseh dušnih pastirjev in ste toplo vabljeni. Velikokrat v naših oddajah od poti ne slišimo za pritrkovalce. Držite, imate v vaši župniji
tekovalce, oziroma kaj pravzaprav grekajte, z nami so tudi gledalci, ki še vredno niso spoznali Božje ljubezni, ali tudi tisti mlajši kristijani, ki verjetno ne vedo, za kakšen običaj, oziroma za kaj pravzaprav gre. Torej, drži, da ima naša župnija kar nekaj mladih pritrkovalcev, katere je navdušil gospod Anton Rozman, stalno živeci sicer v Ljubljani, več tukaj pa čez leto ima svojo hišo in ženo tukaj biva. In jih je odlično ne samo navdušil, tudi res usmeril, da so hodili na različne tečaje za pritrkavanje obzorem od gospode učilnici, pa je tudi dokaz ten, ker je precej priznan in znamen, da so res sodelovali pri tej stvari. Potrkovanje ima smisel zato, da nekako bolj nas spominja ali spomni na pomembnejše dneve, nedelje, praznike v cerkvenem letu. Torej, zato, da se bolj nekako vsi ljudje z veseljem pripravljamo na določen praznik, nedeljo ali drugi pomemben dan. Imamo štiri krasne bronaste zvonove v zvoniku, zato še toliko bolj z veseljem tudi prihajajo mladi prebivalci ob teh praznikih in posebnih nedeljah. Posebno pa dobro mlade, da se združijo, da skupaj razmišljajo, molijo, rešujejo probleme, težave. Kako pa vi vidite vašo mladino oziroma družine v vaši župniji? Prenasplošno je naša župnija precej krščanska, mladina pa kot povsod se malenkostno oddaljuje od pravih krščanskega življenja. K veruku hodijo vsi otroci, imamo tudi mladinski pevski zbor, poleti oratori. Škripati začne potem po osnovni šoli. Župnijski pastoralni svet lepo sodeluje župnikom, so dejavni, ravno tako vsi ključari, ki skrbijo z obe cerkvi in ostalo poslopja. Radi poromamo parkrat na leto v različne romarske kraje. In kar se pa tiče družin mladih, je pa ta največja torej težava kot povsod, da se mladi, če se že skupaj so, se pa tako težko in kasno odločijo tudi za poroko. Torej, to se je predvsem razpaslo vse posod, tudi v dobrih krščanskih družinah, se izgovarja na denar, pod plaščem, samohranilk in tako dalje. Prosim, če nam predstavite drinsko močenko blaženo sestro Antonijo Fabijan. Torej, blažena močenka Antonija Fabijan je bila rojena v malem Lipovcu, tedaj župnija Hinje, ki so starši malo pomrli, torej življeni rani mladosti, so jo sorotniki vzeli v mali Lipovec, ki je v župniji Ajdovec. Krščena je bila sicer v Hinjah, v Birni pa je že bilo v Ajdovcu. Te župnije je ostalo, dokler ni šlo v samostan k sestra Božje ljubavi v Bosno. Redovništvo je navdušila sestra istega reda, ki je bila rojena in živela v Ajdovcu. V naši župniji še živi njena dečaknja gospa Marija Hren. In letos smo imeli prisrčno slavje, ko smo blagoslovili slika blažene mučenke Antonije v kapelici, katero je dala postaviti njena nečakinja skupaj s svojo materjo z zahvalo, da je bila rešena v hude obsodbe, ki je bila smrt obsojena. Torej se nahajamo v kapelici svete družine, katero je dala se zidati lastnica Marija Hren, ki je bila seveda, kot če mlado dekle, obsojena celo na smrt, med njej se zabljubila, če bo vse potem prišlo še
srečo do konca, bo dalo tudi kapelico se zidati. In kjer so pa potem res prišle vesti, da bo njena teta, sedaj blažena Antonija Fabijan, proglašena za blaženo. Smo bili tudi tam v Sarajevu, mnogi pričujoči, tudi njena ščir in pa tudi sin. In smo potem takrat se odločili in dali res tole posebno stvar, da bi bilo dobro, če bi tole kapelico tudi posvetili teli blaženi Antoniji Fabijan. In to je čudovita slika, ki je predstavlja njo in potem pa še tista hiša, odkudar so bile zmeta skakale skozi okno, da so se rešili življenje, potem seveda pa tudi vse mučeniško umrle. No, tako je bilo leto v maju, ko smo potem tole sliko slovesno blagoslovili skupaj s kapelico še enkrat in so bile prisotne mnoge sestre, so sestre iz Zagreba, sestre Božje ljubavi. No in bil je pa seveda tudi pričujoč domačin, župnik, ki je sedaj v Hinjah, istočasno dekan Kočevski. In smo potem, res potem blagoslovitvi šli po farno cirko, ker je bilo maša na čas tej blaženi in pa za vse breku žrtve te vojne zadnje. Končali smo za sveto mašo, potem smo šli pa še v pune kraje, ki je čez skozi Žužemrsko župnijo, Lašče. Potem so pa te sestre šli še v Kočevski rok. Bi vi povedala, s kakšnim namenom ste vi dala zgraditi ta novo kapelico? Moja mama je dala, mamena dela. Jaz sem bila stara 16 let. Ko sem me aretirala, ko sem bila jedinka, pa je eden zaželil, da bo to gor prišel. In me je take ovadbe dal, da sem bila na smrt obsojena. 45 leta, 16. julija, sem na smrt obsojena v Novom mestu pred ljudskim sodiščem. Da sem izdala, ne vem kaj, še danes ne vem kaj je bilo. Pol pa moja mama hodila od Poncije do Pilata, prosila in rekla, da če bomo ostala živa, da bomo kapeljica naredili, pa takrat so bili nemogoči časi. Pol se je pa enkrat se že cirko Vajduška naredili. Pol se pa enkrat men v sajnah pritakne, zdaj je pa čas, da se kapeljica se zida. Ampak sem enega ja, vem, da sem prišel iz Grosuplja dvakrat, trikrat na ogled, iz Novega mesta. Se nekaj več kot Zajduška cirko onda. Nekaj ne bo mesta za kapeljico. Ne se pusti. Da bo na sredo vsi, kako? Na moji zemlji bom stala. Nema nič me je pa podučil. Na moji zemlji bo stala, pa moja naša kapeljica, tudi bo vaška kapeljica, ampak zasebno naša. No, poli so pa ustrajali, da so pustili na lepu, ne 2 metra več našo zemlje. Kdo je pa načrt delal? Je naredil pa Korenčič. Korenčič Martin. Ja, to se zavisi. Je pa tudi v severi, ko župnih. Pravim, kjer ga bi dobil, pravim, to mora bi to se uradno. No, potem pa prav, kaj bi ti ne te rekli. No, in ti ne je pristal na to in potem je skusil na vodu. Jaz nisem tudi kamnička pristila premakniti, če ne ti ne dovolil. In tako se ga zmeri bila na klic, saj ti ne tako lečejo, pa tako lečejo. Povej ti, če lahko. No in tako je ratalo pol, da ni bilo več komplikacij. Evo in tako imate tudi krasno kapeljico, posvečeno sveti družini, pa še vaši, teti, tako je. Hvala Bogu. Tukaj smo pri nečakinji blažene sestre Antonije Fabijan,
pa bi vas onda vprašal, kako se vi spomnite vaše soroznice, blažene sestre Antonije Fabijan? Jaz se je spomnim sam po pismu. Eno leto sem bila stara, ki je šla ona od doma. Moj ata je šel spremiti skus v Sarajevo. Čezan leto je pa on umoril. In bi stara na 30 let, jaz pa 2 let. Tako da je samo po moje mame pripovedovanju vem. Da ima je popisarila je zmerom. Rada me ne da je dima nečak in jaz sem bila še takrat. Rada me je da zmerom sem bila moja mala, skrbite za moje male mici. Da sem bila taka bolj rahljega zdravja. Zelo, zelo je bila, sem imela rada, zmerom sem se je priporočala. Zdaj pa še toliko bolj šutim. Vse je pa vsaka reč priporočim. Vam tebi, teti, pet zvenoj. Čuvaj me. Se že pala pa zlomila koliko. Kako pa vidite danes vašo sorodnico, da je blažena Drinska močenka, ko so jo proglasili? Ja, takrat sem pa še me iz vozičkem tanečak, vnuk, vozil okolj še. No, ko se je tu začelo, od kraja, sem došel v Zagrebu. Si že z župnikom, pa tako smo še bili dol. Ali je bilo to pred 20 letem. Zdaj sem pa 85 let stara, pa so napak imam. Imam srčne bolezni 3, pa vse bih me nazame. Verjetno še ni čas. Ne. V tem tudi molite in... Jem tu vsak dan dvakrat obvezno. Pa nisem zajaz vseh pijet. Prav vse ste moje sestrce, vse mi pomagajte. Vse ste učenice. Lepo. Zdaj pa ne vem, ki sem da... Edino tudi, da sem da stala 11 let. Ta prva zadušnica se je brala, obletna se je volno. V Ajdecu brala zjutraj, večer se pa je spožgali partizani. Tako da ta zadnja maša je bila zaje. Še rožovenček sem imela, pak so da tiste podni bil tak zdilj. Pen noter pa ga nisem mogla vdebiti. Pa je mama moja rekla, ah, zdaj nije moj čas, boš pa mašnem, kaj drugat mogu prej, pa mogla. Ben ga vzijel, tega ne obedno vzijel, ki ga je ona poslala. Drugače pisarila vse posod, vsak za velika noč, za Božič, ki da ne mogla. In to zadnje pismo je pisala, da je hodil. Pol nam je pa ksaver Miško, pa javil, kaj se je bil med njim, kaj se je naredil. Da niso več žive, ki nismo vedeli. Nekaj, ko se je potek, da je bil med njimi in da je on, njega je načetnih rešil. Ona se pa mučil, ko ni nekaj po snegi, pol se jih pa gore zahkopil. Le skrunt jih se pa niso dali, jaz so pa bo čez okrem poskakali. Pa še ena sestrična mamo, poleg sestre v Italiji, pa pravi, da tam se pa čudežno, da je že sem prosila, da so iz Škofije poslali knjižce, da se čudeži delajo.
veliko, veliko in tam se je dal, da prsni hip na štimat. Prav, če stari sem bolj čuten njeno moč, kako družinske probleme rešuje, tako bolezni in tako. Da ima moč, da še zmeraj drži na nas. Lepo. Gospa Marija, jaz se vam zahvaljujem za tole pričevanje. Želimo veliko zdravja, pa obilo Božjega blagoslova. Božjega nič, žuzga nič. Kukor sem Božjega bil zdravje, če ne si nijem kaj zahtevati. Pri teh letih. Sem pa zmen pripravljen, da bo zmenuje v zadnji vrji, se pravim, te ti glej. Boš pa zmenuje mi spremljeno, boš čakala nekaj bom prišla. Pa boste skupaj v vrečnosti, ne? Ja. Tako. Dobro, pa lepa pa pokloni. Nismo prej se tu pogovarjali, bili so časi, ki nam niso to tukaj razlagali o teh, ne vem, no, to je bil tak pomor teh sester in to mi nismo doživeli mlajši te tragedije in se tudi nismo toliko pogovarjali. Čeprav mama nam je doskrat, pa sestra njena, ki je hodila k nam, ki je bil starata, brat od te mučenke Antonije. In je mama doskrat to govorila, da imajo, pač del, to so bili v Drino zmetane, da je bila se teta v dolju, kaj je bilo že v Napalah, ne. Nismo se tako pogovarjali. Ko se je začelo pa to bolj pogovarjati, je pa mama nam tudi malo globlje razložila vsa to stvar, ne. Da smo mečken začeli domnevati, kaj se vse to po sorodstvu prepleta, ne. Da smo mi tudi najbližnji sorodniki skor, ne. No, pa mama se ni mogla dosti udeležiti teh obredov, kar je bilo to. No, Olipija je šla po Žužemberg, smo vse je peljali, ker je na vozičku, ne. Drugač pa ni se mogla udeležiti. Smo bili pa drug, jaz pa brat kot pranečaka, smo se pa udeleževala teh obredu lepih res, ki bodo v spominu ostali za večno. To se tudi, kar sem v Sarajevu doživela, tega težko povem, ker kar začutiš, ker ne moreš sam vse izdati. To ostane vekome v srcu. Čeprav en to lepši doživljajo, lepši, rekla, bolj globoko jih zadenje, drugi gre sem mi, smo pač pa vsi taki. Kater se posveti in kater ima nagnjenje, verjetno ga bolj prizadene in tudi verjetno. Se pa priporočamo izdaj za vse stvari, karkoli. Rabimo najbolj, pa tudi mobo. Moram še vas, gospod Đurdik, vprašati, vsaj s pisem sodeč, oziroma opažam, da je vse skupaj župnišče, cerkev, vse lepo, tudi gospodarsko urejeno. Kje pravzaprav jemljate moč, da znate ljudi povezovati, da vas imajo ljudje radi, da se postujejo, cenijo in da si znate za vsakega, ki mu morda razmišlja malo drugače, tudi vzeti čas? Ja, se rekel, župnik sem zmeren to, preko ta način pristopa do ljudi, da so mi bili vsi enaki. Mladi in stari, bolni in zdravi, imenitni in manj imenitni. Torej, sem jim odprl župnišče na široko. In da so se vsi počutili, se počutijo domače, da to njihov hiša, da to njihov kraj. In s tem seveda je potem pa res tudi so, kar lepi sadovi so se pokazali. Torej, da so se bolj približali in radi se dovoljajo na duhovnem področju in na materialnem motnem. Bogu hvala. Kaj bi poželi srce našim gledalcem oddaje, od poti v koncu oddaje? Torej, predvsem to, da bi radi se priporočili tem blaženim Slovencem in Slovenkam. To je blaženi Antoniji Fabijan, blaženemu Alojzju Grozdetu in tudi častitem Božjem služabniku Janezu Gnidovcu, da bi se mu priporočali in seveda predvsem v kakšnih težavah in stiskah.
čutili, da imamo lepo veliko zaslombo od teh naših velikih ljudi, blaženih ali častitljivih Božjih služavnikov in da bi tudi radi pogomali tudi v te naše kraje, kot je župnija, kot je cerkev župnijska, nova, zgrajena 1990, župnija, ki je posvečena presveti Trojici. Gospod župnik, iz srca se vam zahvaljujem za pogovor. Ostanite še naprej tako zgleden Jezusov duhovnik. Želim vam obilo Božjega blagoslova na vaši poti in naj vam Bog povrne v večnost in za vse tisto dobro, kar ste naredili malemu človeku pokloni. In upam, da še boste si kdaj vzeli čas in spregovili za naše gledalce oddaje Pot poti. Hvala lepa tudi vam in vam obema. Tokrat vas lepo pozdravljam, dragi prijatelji iz Sude Krajine, za tistim lepim krščanskim pozdravom hvalim Jezus in Marija. Še gori ljubezen, yeah.